V Domžalah smo v prejšnjem krogu ostali neporaženi še tretjič zapored. Po dveh zmagah je sledil še remis, katerim smo zadržali 4 točke naskoka pred zasledovalci. Pomembno je z tega vidika, da smo bili z igralcem manj cel drugi polčas, da smo delali en za drugega, da smo garali v dobrobit ekipe. Iz tega pogleda je to zelo dobro. No, mislim, da dobro, sam bilo bi boljše, da smo vzeli 3 pike, ampak nažalost nisem šlo. Tekma se razvila tako, kot se razvila, dobili smo ta rdeči karton. Na svo srečo smo obdržali tisto piko in morali smo biti zadovoljni. V nedeljo nas čaka nova zahtevna preizkušnja, v Fazanerijo prihaja Maribor. Ja, Maribor je nekako se stabiliziral v nekih principih v zadnjem obdobju. Vsekakor kvaliteta Maribora je vsem znana in valna, tako da pričakujem eno, upam, da dinamično, kvalitetno predstavo, seveda bo to tudi odvisno od nas in od njih. Dejstvo pa je, da si želimo mi doma biti zelo, zelo tekmovalni, verjamem, da nam to uspelo. Oni so menjali trenerja, igrajo malce drugačno, ampak njihov DNK je tudi isti, ko je bil prej, ne more se to spremeniti v enem tednu ali dva. Ne vem, kaj naj povem, oni so taka ekipa, dosti rotirajo, imajo dosta dobrih igralcev, tako da vsak, ko pride notri, pokuša se nametnuti novim trenerju, tako tudi mi delamo, zdaj tisti poškodovani so se vrnili in mislim, da vsi moramo delati za ekipo, da bi prišli do 3 pike. Tokrat bo Maribor prvič proti Muri vodil Saša Gajser, ki ga Šimundža zelo dobro pozna. Pa dobro, v vsakem primeru je ena zadeva, ko si prvi trener, druga zadeva je, ko si pomočnik. Nekako svoje ideje lažje kot pomočnik izpostavljaš, si želiš, ko pa priješ enkrat v zadevo, da si prvi trener, potem pa si ti tisti, ki odločaš in možeš sprejeti odločitve. Saša je to trenutno sprejel zelo dobro, kako in kaj funkcionirajo, poznam zadeve v Mariboru, tudi on verjamem, da ve, kako in kaj funkcioniramo mi, tako da vsakem primeru bo zanimivo. Maribor ima dolgo klop, roster igralcev je zelo dolg, pomeni lahko zarotirajo v različnih postavitvah, z različnimi DNK zapisi vsakega posameznika, tako da se to lahko zelo spremeni. Seveda bomo se prilagodili, seveda glede na njihovo postavo, koliko bo pa to možno, koliko bomo pa to uspeli, bomo pa poskušali razmišljati čim bolj o sebi in razkriti Mariboru, ekipe Maribora minuse in poiskati svoje pluse. Kot pravi Bobičanec, je prišla nazaj energija, ki je morda manjkala v začetku spomladanskega dela prvenstva. Pa sigurno, da smo svesni kvalitete, kjer imamo. Prejšnjih tekem nam je nekaj falilo, tiste energije zajedničke, ekipne, zdaj pa smo to, za tih par tekem smo to dobili nazaj in hočemo to, da imamo to vsako tekmo in tako da, ko imamo to, mislim, da smo za vsakega nasprotnika težek korak. Vloga favorita je, kot pravi trener, ne glede na vse, na strani Maribora. Vsekako, Maribor je ekipa, ki pretendira na naslov prvaka, Maribor je ekipa, katera je dominantna v slovenskem nogometu, vodilna ekipa in pritisk, tekmovalni športni pritisk je vsekakor njihove strani. Zmaga v nedeljo bi omogočila tudi mirnejšo reprezentančno pauzo. Sigurno vsaka tekma nosi svoje, tako tudi ta tekma, rezultat ni pomemben zaradi, ne vem, pauze ali ne vem čega. Rezultat je pomemben za nas same, da ostanemo tu v vrhu, da pokušamo zakomplicirati situacijo pri vrhu, tako da hočemo zmagati vsako tekmo. Srečanje v Fazaneriji se začne v nedeljo ob 14:45.